Veseli se Božje ljudstvo, zberite se vsi, ki ljubite Gospoda. Vriskajte od veselja vsi, ki ste bili žalostni. Gospod vas bo potolažil. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Bratje in sestre, priznajmo svoje grehe in jih obžalujmo, da bomo vredno obhajali svete skrivnosti. Gospod Jezus Kristus, v postnem času nas kličeš na pot spreobrnenja in prenove. Gospodu, smili se. Svojim življenjem nam kažeš pot, kako naj izpolnjujemo voljo nebeškega Očeta. Kristus, usmili se. Z molitvijo, postom in dobrimi deli posvečuješ naše življenje. Gospod, usmili se. Usmili se nas, vsemogočni Bog. Odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Molimo. Nebeški Oče, veselimo se, da je Tvoj Sin spravil človeški rod s Teboj. Pomagaj svojemu vernemu ljudstvu, da se bo z iskrenim prizadevanjem in živo vero pripravilo na prihodnje praznike. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz prve Samuelove knjige. Tiste dni je Gospod rekel Samuelu, napolni svoj rog z oljem in pojdi, pošiljam te k Betlehemcu Jeseju, kajti med njegovimi sinovi sem si izbral kralja. Ko so prišli v Betlehem in je zagledal Eliaba, si je rekel, gotovo je tu pred Gospodom njegov maziljenec. Gospod pa je rekel Samuelu, ne glej na njegov videz, ne na njegovo visoko postavo, kajti odklonil sem ga. Zares Gospod ne vidi, kakor vidi človek. Človek namreč vidi, kar je pred očmi, Gospod pa vidi v srce. Jese je pripeljal 7 svojih sinov pred Samuela. Samuel pa je rekel Jeseju, teh Gospod ni izvolil. Potem je Samuel rekel Jeseju, so to vsi mladeniči. Jese je rekel, ostal je še najmlajši, glej ta pase drobnico. Samuel je rekel Jeseju, pošli pon in naj ga pripeljejo, kajti ne sedemo za mizo, dokler ne pride sem. Poslal je pon in ga dal pripeljati. Bil je rdečkast, lepih oči in prijeten na pogled. Gospod je rekel, stani, mazili ga, kajti ta je. Samuel je vzel rog z oljem in ga mazili v sredi njegovih bratov. Od tega dne naprej je Gospodov duh napolnjeval Davida. Poslušali smo Božje besede. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Na zelenih pašnikih mi daje ležišče. K vodam počitka me vodi, mojo dušo poživlja. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Vodi me po pravih stezah zaradi svojega imena. Tudi če bi hodil po globelih smrtne sence, se ne bojim hudega, ker si ti ob meni. Tvoja palica in tvoja gorjača sta mi v tolažbo. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Pred mano pogrinjaš mizo v pričo mojih nasprotnikov. Z oljem mi maziliš glavo. Moja čaša je prepolna. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Le dobrota in milina me bosta spremljali vse dni mojega življenja. Prebival bom v hiši Gospodovi vse dni življenja. Gospod je moj pastir,
nič mi ne manjka. Berilo iz pisma apostola Pavla Efežanom. Bratje in sestre, nekoč ste bili tema, zdaj pa ste luč v Gospodu. Hodite kot otroci luči, kajti sad luči je vsakršni dobroti, pravičnosti in resnici. Preizkušajte, kaj je všeč Gospodu. Ne sodelujte pri jalovih delih, teme marveč jih obsojate. Kar namreč oni počenjajo na skrivaj, je že omenjati sramotno. Vse, kar je obsodbe vredno, se razodeva po luči. Kajti vse, kar se razodeva, je luč. Zato je rečeno, prebudi se, ki spiš, in ostani od mrtvih in razsvetljiv te bo Kristus. Poslušali smo Božjo besedo. Jaz sem luč sveta, govori Gospod. Kdor hodi za menoj, bo imel luč življenja. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Janezu. Tisti čas je šel Jezus iz templja in zagledal človeka, ki je bil slep od rojstva. Njegovi učenci so ga vprašali, učitelj, kdo je grešil? On ali njegovi starši, da se je rodil slep? Jezus je odgovoril, ni grešil ne on, ne njegovi starši, ampak na njem naj se razodenejo Božja dela. Dokler je dan, moramo opravljati dela tistega, ki me je poslal. Pride noč, ko nihče ne more delati. Dokler sem na svetu, sem luč sveta. Ko je to izgovoril, je pljunil na tla in slino naredil blato. Pomazal mu je z blatom oči in mu rekel, pojdi in se umij v vodnjaku Siloam, kar v prevodu pomeni poslani. Odšel je torej in se umil. Ko se je vrnil, je videl. Sosedje in tisti, ki so ga prej videli, da je bil berač, so govorili, ali ni to tisti, ki je posedal in beračil? Eni so govorili, on je. Medtem, ko so drugi govorili, ne, podoben mu je. Sam pa je govoril, jaz sem. Rekli so mu tedaj, kako so se ti torej oči odprli? On pa je dejal, tisti človek, ki se imenuje Jezus, je naredil blato, mi z njim pomazal oči in mi rekel, pojdi v silo in se umi. Šel sem tja, se umil in spregledal. Rekli so mu, kje je tisti? Dejal jim je, ne vem. Človeka, ki je bil prej slep, so odvedli k farizejem. Tisti dan, ko je Jezus naredil blato in mu odprl oči, je bila sobota. In farizeji so ga spet spraševali, kako je spregledal. Dejal jim je, blata mi je dal na oči. Zato sem se umil in videl. Nekateri izmed farizejev so tedaj govorili, ta človek ni od Boga, ker ne spoštuje sobote. Drugi pa so govorili, kako bi grešnik mogel delati takšna znamenja. In bil je razdor med njimi. Slepemu so tedaj ponovno rekli, kaj praviš o njem, ker ti je odprl oči. On pa je rekel, prerok je. Ljudje niso hoteli verjeti, da je bil slep in da je spregledal, dokler niso poklicali staršev tega, ki je spregledal. Vprašali so jih, je to vaš sin, o katerem pravite, da se je rodil slep? Kako da zdaj vidi? Starši so odgovorili in rekli, veva, da je to najin sin in da se je rodil slep. Kako to, da zdaj vidi, pa ne veva. In kdo mu je odprl oči, mi dva ne veva. Njega vprašajte. Dovolj je star. Sam naj govori o sebi. To so rekli njegovi starši, ker so se bali Juda. Judje so namreč že sklenili, da bodo vsakogar, ki ga bo priznal za Mesija, izobčili iz hodnice.
Zato so njegovi starši rekli, dovolj je star, njega vprašati. Tedaj so farizeji drugič poklicali človeka, ki je bil prej slep in mu rekli, daj čast Bogu, mi vemo, da je ta človek grešnik. On pa je odgovoril, če je grešnik, ne vem, eno pa vem, da sem bil slep in da zdaj vidim. Tedaj so mu rekli, kaj ti je storil, kako ti je odprl oči? Odgovoril jim je, povedal sem vam že, pa niste poslušali. Čemu hočete znova slišati, bi mar tudi vi radi postali njegovi učenci. In ozmerjali so ga in mu rekli, ti si njegov učenec, mi pa smo Mojzesovi učenci. Mi vemo, da je Mojzesu govoril Bog, o tem pa ne vemo, odkod je. Mož jim je odgovoril in rekel, to je res čudno, da ne veste, odkod je, meni je pa odprl oči. Vemo, da Bog grešnikov ne usliši. Kdor pa Boga časti in spolnjuje njegovo voljo, tega usliši. Od vekomaj se ni slišalo, da bi kdo od rojstva slepo mu odprl oči. Če ta ne bi bil od Boga, ne bi mogel ničesar storiti. Odgovorili so in mu rekli, ves si rojen v grehih, pa nas boš učil. In vrgli so ga ven. Jezus je slišal, da so ga vrgli ven. Našel ga je in mu rekel, veruješ v sina človekovega? In ta je odgovoril ter rekel, kdo je to Gospod, da bi veroval van? Jezus mu je rekel, videl si ga, taki govori s teboj. Daje. Teda je dejal, verujem, Gospod, in se je pred njim poklonil do tal. In Jezus je rekel, za sodbo sem prišel na ta svet, da bi videli tisti, ki ne vidijo, in oslepeli tisti, ki vidijo. To je slišalo nekaj farizejev, ki so bili pri njem in so mu rekli, smo morda tudi mi slepi? Jezus jim je dejal, če bi bili slepi, bi ne imeli greh. Ker pa pravite, vidimo, vaš greh ostane. Poslušali smo Kristusov evangelij. Nadaljujemo krstno tematiko, ki smo jo začeli z prejšnjo nedeljo v pogovoru med Jezusom in Samarjanko oziroma Samarjani. Tukaj zdaj prisluhnemo dogodku v Jeruzalemu, ko je bil ozdravljen nekdo, ki je bil od rojstva slep in zaradi tega tudi berač. Ko so tisti, ki so ga bežno poznali, videli spremembo, so mislili, da je nekdo drug ali pa da je on. Niso bili čist zihar. In vprašali so njega. Eni so mi rekli, da ni, eni da je. In on je rekel, jaz sem. In zanimivo te besede uporabi v Janezovem evangeliju samo še Jezus, ko se razodene kot Bog, kakor se je razodel Mojzesu v gorečem grmu, ko mu je povedal svoje ime. In kaj se tukaj dogaja? S kakšno pravico apostol Janez pripiše tudi njemu to ime? Govori o dostojanstvu krsta. In s krstom postanemo deležni Božje narave. In zaradi tega lahko tudi ta ozdravljeni slepi uporabi te iste besede kot Jezus, ker je vstopil po milosti v njegovo naravo. In kakor je prerok Samuel gledal, kdo bo naslednji Izraelov kralj med Jesejovimi sinovi,
in si mislil, zihar je ta, pa je Bog rekel, zihar ni ta. In pol, ko je videl Davida, pol je pa rekel, ta je. In ravno te besede smo slišali v pogovoru med Jezusom in tem ozdravljenim slepim. Ko ga vpraša Jezus, ali veruješ v Sina človekovega? In pravi, kdo je? In Jezus mu reče, ta, ki govori s teboj. V psalmu smo slišali besede, Gospod mi mazili glavo, Gospod, ki je moj pastir. In pri krstu prejmemo Gospodovo maziljenje. Postanemo deležni njegove kraljevske, preroške in duhovniške, služabniške službe. To pomeni, da smo tudi mi prejeli to pomaziljenje. In kakor so besede tega ozdravljenega, slepega človeka, bil sem slep, zdaj pa vidim, dale navdih za čudovito, svetovno znano duhovno pesem Amazing Grace, I was blind, but now I see. Tako tudi vsak, ki želi vstopiti v to milost, da vidi resnico, da vidi Jezusa, kdo je ta, naj pride, kakor pravi tudi cerkveni oče, sveti Anzelm, naj pride k krstu in bo videl. Da bi dobro videli, verujemo, pa obnovimo skupaj svojo veroizpoved. Verujem v enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki, in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom, in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel nebesa, sedi na desnici Očetovi, in bo spet prišel v slavi sodi žive in mrtve, in njegovemu kraljestvu ne bo konca. In svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in v eno sveto, katoliško in apostolsko cerkev. Priznavam en krst v odpuščanje grehov, in pričakujem stajenja mrtvih in življenja v prihodnem veku. Amen. Bratje in sestre, Kristus je prava luč, ki razsvetljuje vsakega človeka. Ponižno ga prosimo, da bi lahko hodili v luči te Božje navzočnosti. Ti, Gospod, si luč sveta, ki nas vodi iz teme v svetlobo, iz smrti v življenje. Naj zvesto hodimo za teboj in postanemo deležni tvojega odrešenja. Ti, Gospod, si sleporojenemu odprl oči. Razsvetljuj voditelje narodov, da nas bodo vodili po poti miru in reda. Ti, Gospod, si nas pri krstu naredil za ude tvojega skrivnostnega telesa. Naj hodimo za teboj, da bomo deležni tvoje luči. Ti, Gospod, bodi notranja luč vsem, ki so s telesnimi očmi, ne morejo zaznavati vidnega sveta. Nas pa navdušuj,
zadela ljubezni. Ti, Gospod, si prišel, da bi imeli življenje. Sprejmi v večno slavo naše rajne, ki so v življenju hrepeneli po Tvoji luči. Gospod Jezus, ustvarjeni smo za luč. Pomagaj nam, da bomo živeli v resnici in iskali svetlobo, v kateri živiš in kraljuješ vekomaj. Hvaljen bo, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prejeli ta kruh. Tebi ga prinašamo, sad zemlje in dela človeških rok. Naj nam postane kruh življenja. Po skrivnosti te vode in vina naj postanemo deležni Božje narave Kristusa, ki je postal deležen naše človeške narave. Hvaljen bo, Gospod vesolja, po Tvoji dobroti smo prejeli to vino. Tebi ga prinašamo vsa trte in dela človeških rok. Naj nam postane duhovna pijača. Bogu čast in hvala veku. Gospod Bog, sprejmi nas ponižne in skesane, naj ti ugaja danes naša daritev. Izmi, Gospod, moja krivdo in očisti me mojih grehov. Molite, bratje in sestre, da Bog vsemogočni Oče sprejme mojo in vašo daritev. Gospod Bog, naše ozdravljenje ti veseli prinašamo darove. Pomagaj nam, da te bomo s to daritvijo primerno počastili in jo darovali za zveličanje sveta po Kristusu, našem Gospodu. Gospod z vami, k višku srca, zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Res se spodobjenje pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, sveti Oče, vsemogočni, večni Bog, po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Postal je človek in po tej skrivnosti človeški rok, ki je tava v temi, pripeljal ključi. Rodili smo se kot sužnji greha, krstni vodi pa nas je prerodil in sprejel za Božje otroke. Zato te molijo nebesa in zemlja in ti prepevajo novo pesem. Tudi mi te s vsem angelskim zborom hvalimo in nenehno kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod Bog vsega stvarstva. Polna so nebesa in zemlja Tvoje slave. Hozana na višavah, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem. Hozana na višavah. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato te zbrani na prvi dan v tednu, ko je Kristus ostal od mrtvih, prosimo, posveti po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno v trpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov.
To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Reši nas, odrešenik sveta, ki si nas s svojim križem in vstajenjem odrešil. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja, darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prejemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu. Spopolni jo v ljubezni skupaj z našim papežem, Frančiškom in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na vstajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v Tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali Tvoje obličje. Prosimo Te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni, in da bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, Tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. V zadnji prošnji molitve, ki nam jo je izročil Jezus, prosimo, naj nas reši tudi zaslepljenosti teme. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime. Pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne uvelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, Tvoja je oblast in slava vekomaj. Gospod Jezus Kristus, ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Trdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Ta združitev telesa in krvi našega Gospoda Jezusa Kristusa naj bo vsem, ki ga bomo prijeli v večno življenje. Uživanje Tvojega telesa in krvi, Gospod Jezus Kristus, naj mi ne bo v obsodbo in pogubljenje, marveč naj mi bo po Tvoji dobroti varstvo in zdravilo za dušo in telo. Glejte, to je jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na Gospodovo gostijo.
Kristusovo telo naj me varuje za večno življenje. Kristusova kri naj me varuje za večno življenje. Gospod mi je ozdravil oči, sedaj vidim in verujem. Molimo. O Bog, ti razsvetljuješ vsakega človeka, ki pride na svet. Razsvetli naša srca s svojo milostjo, da bodo vse naše misli tebe vredne in te bomo iskreno ljubili po Kristusu, našem Gospodu. Gospod z vami. Naj vas blagoslovi vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdite v miru.